Dajva še en primer, ki verjamem, da je tudi precej pogost. Oče je čustveno odsoten, mogoče tudi fizično. Mama je podzavestno jezna na očeta. Otrok tega ne zaznava, seveda to ignorira, da lahko preživi v tej hiši, v tej družini. Katerim težavam ali pa tudi bolezni bo taka oseba pol v odrasli dobi podvržena? Zdaj, v bistvu podvržena bo kroničnim težavam in kroničnim boleznim. Se pravi, dejansko ne bo nekega očitnega razloga, zakaj ima bolezen ali pa težave. Dejstvo pa bo, da ima to bolezen pa te težave. Zdaj, spet odvisni od spola, ali je sin ali hčer, ampak dejansko v takem paru, kot sta čustveno odsotno oče, pa recimo jezna, zavestno ali pa podzavestno jezna mama, je nemogoče, da bo otrok razvil dovolj visoko čustveno zrelost. S tem, da je treba tukaj poudariti, da imamo dve ravni čustvene zrelosti. Imamo zavestno in podzavestno. Ljudje, tako si prej rekla, da si 10 let delala na sebi. Na ta način seveda dviguješ čustveno zrelost, še posebej zavestno čustveno zrelost. Ponovadi je pa največji problem ta, da tako delo na sebi se izogiba področjem življenja, kjer smo dejansko najbolj čustveno nezreli in spodbuja ukvarjanje s čustveno zrelostjo na področjih, kjer imamo pa že dobro. Spravi, delamo še več tistega, kar nam je lažje, pa se izogibamo tistega, kar nam je težje. In sploh recimo vidim iz prakse, da odnos do sovraštva, do besa, do gneva, do prezira, do protesta, do maščevalnosti se ljudje izogibajo tega, češ to mene ne zanima ali pa jaz tega nimam, ker je itak nemogoče, ker sovraštvo, pa, ki izhaja iz nemoči, pa vse te veje sovraštva, ki sem jih prej naštel, to je popolnoma normalno človeško čustvo, ki ga vsak človek ima. Zdaj, če ga pa pokaže, pa če ga zna uporabiti, je pa drugo vprašanje. Zdaj, običajno pri slabi čustveni zrelosti na tem področju ali pa nizki ravni podzavestne čustvene zrelosti na teh področjih imamo odpor sploh iti v to področje in se nam to kopira, da pa se vrtimo komačka okrog vrele kaše in poskušamo najti, kdo ve, kakšne različne načine, da bi nekaj spremenili, ne gremo pa tam noter v tisto, kjer je dejanski epicenter ali pa bistvo problema. In v takem primeru, recimo, ko je ta otrok čuti nemoč mame, ker pač ima čustveno odsotnega ali pa fizično odsotnega očeta, po drugi strani čuti nemoč očeta, ki se zaradi določenih pomanjkljivosti v čustveni zrelosti, tako zavestni kot podzavestni, ne more imeti dovolj pristen pa poln odnos z ženo. In potem otrok čuti v bistvu, da sta vsak od staršev je na svojem področju nemočen. In potem, kaj še najhujše pri takem odnosu je, da potem poskuša otrok pomagati svojim vedenjem enem ali obema staršema, zato da pač jo obdrži skupaj vsaj do takrat, da je on dovolj odrasel, da lahko se osamosvoji, pa da in potem v tej družini otrok začne skrbeti za čustvene potrebe staršev ali pa enega od njih. In pa običajno se zgodi, da ker ne more sovražiti oba starša, pa lahko ostane še sam. Zdaj, če ti to narediš pri 3 ali pa 4 letih, ne boš preživel. Potem naredi selektivno, naredi močno diferenciacijo med obema staršema in enega starša prestavi na hudiča, da je slab, da je kriv za vse, druga starša pa povzdigne v angela, da je pa on ali pa ona nemočna, uboga, nič kriva, vedno zlorabljen ali pa vedno zlorabljena, in pa razvije seveda nerealen odnos
do očeta pa mame in iz tega ven dobimo odraslo osebo, ki ima veliko nemoči in težko poskrbi zase. In seveda, če težko poskrbi zase, pa da urediš stvari, da tisto, kar je v redu, povečuješ, tisto pa, kar ni v redu, pa zmanjšuješ, se pa razvijajo kronične težave in taki ljudje imajo pa z vsakim letom več kroničnih težav, ki jih vedno težje rešujejo.